Yeah. Oh, můj Bůh. Reálno Razer Brut. Eoga. Kjurko, jaz še bom novo video, v katerem je dosti vas nekaj posebej še prej. Bi se rad zahvalil tudi, ki mi pomaga snimati te predfilmčke, prej in v bistvu odprem, v bistvu pokažem, kakšne stvari ponavljati ima ful fajn, ki snimava to. V glavnem, folk. Hvala mojim friendom iz ZY, ki so mi zrihtali, da mi Razer pošle tole ogromno škatlo, polno Razer stvari. Evo, Okej, tako le bomo začeli lepo s stvarmi, ki so zame. Pol ene par stvari sem se odločil, da podarim ti, pol na konc pa, kukor se lahko prebral, bom naredil še giveaway za ene dve stvari, v bistvu tri stvari. V glavnem bom začel z najmanjšim, tole v bistvu ne vem niti kaj je, ampak... Okej, tudi naprej na pogres, okej. Get the fuck off, a vidite tole, bom dal na vrata. Evo, razen če mi na otija vzela, ne se hecam. Pol smo dobili not tale obesek, v bistvu smo dobili dva. Pa tole, a to zapir. Drago, dosti hudo. Za pijačo tale postavk, evo, super. Evo, I'm set to game tonight. Evo, pol naprej imamo v bistvu... Ko hudo! Ej, tom pa nosil. Leto, ej ti je leto. Fucking, pa še malo bližje pogajš, ja. Ok, folk, pa imamo v bistvu zaključek, gor piše remove before fight. Evo, takole, pa na tej strani isto, mislim, da bi lahko iz tej strani preverjate. Tole isto full cool, tele tam male stvari odlago na mizo, no zdaj. Pa v bistvu, poleg tele nalepke, kaj še not? Je to nalepka? Tle je ful enih mehnih nalepk. Dobar, to si bova s tijo razdelila. V glavnom, folk, začel bomo z unda stvarjo, ki je v bistvu za me in sicer tole miško. Tole je Mamba Elite od Razerja. V glavnom, po šestih letih uporabe tele miške Razer Dead Adder. Mi je končen uspel, evo, se zrihtati novo. Vse, kar lahko rečem je, da so tele miške ful kvalitetne, zato, ker sem jo tole že čez 6 let, dobil sem jo za birmo. Ja, to je liš 5-6 let in nikoli nobenih problemov, nikoli se ni pokvarila, legala, whatever. Tako da, evo, nova. Ne, ne vsake stvari, tako to pred sajto vzeti, malo sam 12 minut. Okej, okej. Okej, no, trla miška, naprej imamo nekaj za Tio. In sicer, ker še nima nekih takih gamerskih slušalk, sem se odločil, da vzamem zano. En tele Nari Wireless Gaming Headset. Evo, hude. Evo, a si vesela, pokim me iz kamero, če si vesela. To, evo. Evo, tale gaming headset, v bistvu headset, na mestu je to v bistvu od Razerja, meni je Tija kupila te roza, mene, boš se što dam vzela, pa lahko snimaš. Tole, lanom, ja, hvala. Hvala, miška. Pol naprej za Tijo, kukor ste opazili, je zvuk v njenih videjih tak. Tako da, nov mikrofon, tale je Razer Sirene Elite Professional Grade Dynamic Streaming Microphone, tako da ja. Zdaj si set to go in ima da snimaš. Tako ja, ljubčka je poslala, mua, tep tudi, evo, izvoli. No, se už pojel, da mu zela tole, je stran dole jedno tle postavil, da se vidi. Pol naprej imam pa v bistvu eno tipkovnico, eno miško pa podlago za giveaway. Tako da bomo začeli z miško, tole, dvoje v enem, miško, pa da, miška, Abyssus pa Goliatus, Goliatus Matija, a ti všeč? Pokime, če ti všeč. V glavnem, to je to, kar se tiče tele miške. V glavnem, kakor sem rekel, tale miška je za giveaway in v bistvu bom v naslednjem Fortnite videu povedal, kako jo lahko dobite. Upam, da ta video prije čim prej, tako da to miško imam za giveaway. To miško lahko v bistvu dobite v enem mojem giveawayu, ki še pride. Kakor sem rekel, bom povedal v naslednjem Fortnite videu, kako. In... Evo. Sinosa Chroma Multicolor Gaming Keyboard. Evo, tako da folk, tole tipkovnico lahko dobite v mojem naslednjem videu, bom vse povedal kako. Tako da ja, hvala še enkrat te igre, super ste, hvala Razerju, hvala vsem za ogled, hvala ti, ki snimaš, pokimej. To cringe, stari. Jebi ga. In se vidimo, kdaj ti je? V naslednjem videu. Čau! Zdaj lahko kitaro tega dobiš tam, kaj imamo sprej? Alo, kaj odnaš ti imam sprej? Tako da, evo, moja nova miška. Pol naprej so stvari, ki sem se odločil, da jih pod... What the fuck, no? A si, sorry. A si...